Prav lep pozdrav vsem poslušalkam in poslušalcem nacionalnega programa, ki so v tej prijazni nedelji z nami. Današnja oddaja je nekaj posebnega. Govorili bomo namreč o slovenski slovstveni folkloristiki in prisotnosti Božjega in Svetega v njenem pojmovnem obnebju. Naša in vaša gostja je znamenito slovensko jezikoslovno raziskovalno ime, profesorica doktorica Marija Stanonik, avtorica številnih del z področja slovstvene folkloristike. Gospa Marija Stanonik, od srca dobrodošli na valovih nacionalnega programa. Dobar dan. Dobar dan, tudi mene veseli, da sem spet z vami. Vi ste vrsto let predavali tole slovstveno folkloristiko študentom in študentkam Filozofske fakultete na Univerzi v Mariboru in Ljubljani. Ste utemeljiteljica novodobne slovenske slovenistične folkloristike. Pa povejva najprej, kaj pravzaprav za tiste naše poslušalce, ki manj pojmovno poznajo slovstveno folkloristiko? Kakšna veda je to? Kaj proučuje? Jaz sem si želela utemeljiti to vedo kot nekako osredje med na eni strani jezikoslovjem in literarno vedo. To je umestna stroka med njima, ki jo povezuje. To je interdisciplinarna stroka, ker se naslanja na terminologijo oziroma pojmovno okolje tako z jezikoslovja kot literarne vede. In nisem jaz samo prva upeljala te, jaz samo potrjujem in to z današnjega vidika, to se pravi z novimi dognanji tako jezikoslovje kot literarne vede, da velja, da je sprejemljivo, da drži stališče naših prednikov, najprej Karla Štrekla pa Matija Murka, vašega slavnega rojaka na Štajerskem, ki sta že ona dva to vedo uvrstila med ti dve področji. Žal pa, ko se je začela slovenska univerza, ustanavljati 1919. prvo v Ljubljani, so tedanji, kaj ne rečem, prvi možje nekako zanemarili ravno to področje. Namreč Matija Murko je bil povabljen v Ljubljano, da bi prevzel eno od področji na tedanji slavistiki, pa se je raje odločil za najprej Zagreb, potem pa za Prago. In tako je ostalo to področje nekako v mrtvem kotu. Ni bilo nobenega raziskovalca, strokovnjaka, ki bi vodil, ki bi to vedo tukaj tako dobro nekako umestil, kako na eni strani jezikoslovje Fran Romovš pa Rajko Nahtigal in na drugi strani literarno vedo France Kidrič pa Ivan Prijatelj. Ivan Grafenauer je načrtoval, da bo postal član tega foruma, pa je bil nekako prezrt in potem je on sam to nekako bolj kot privatno, skratke, ni imel zaledja v študentih, da bi lahko to njegovo stroko sprijemali, pač se z njo seznanjali in potem se vedno nadaljevali in to se še danes pozna. Tako da, ko sem jaz prišla na eni strani na etnologijo, na drugi strani na slovenistiko, na slavistiko še teda edino, še ni bilo tako razparcelirano to področje, kot je danes, sem začutila na obeh stranih neko zadrego, neko manjko, neko preziranje ravno tega področja. Vi ste od leta 1974 do upokojitve, to je 2012, bili zaposleni na Inštitutu za slovensko narodopisje, ne? Ja. Pri ZRC-ju. To je res rezultat Ivana Grafenauerja, ker potem je po zaslugi Franceta Kidriča Ivan Grafenauer podobil to priložnost, da je postal prvi predsednik, to se pravi najprej samo komisija, potem pa inštituta, upravnik so tedaj rekli, upravnik Inštituta za slovensko narodopisje. In on je tam to svojo smer nekako gojil, na eni strani pa tudi srednjeveško literaturo je raziskoval, to da ni imel pa za seboj tega potencijala, kot ga imajo profesori na univerzah, ko imajo za seboj študente, nekaj potem to njegovo znanje, ki ga sprejemajo od profesorjev, sami naprej akumulirajo in podajajo naslednjim generacijam. Dokler ni bila znanstvena disciplina, torej slovstvena folkloristika nekako etablirana kot znanost, kot veda, kot raziskovalno polje, ne, so bile seveda vse ostale literarne vede, ki so proučevale predvsem to visoko književnost, ne, v privilegiranem položaju, ta ljudski del ustvarjalnosti pa močno prezrt.
Ja, ravno v tem je srž problema in to še danes se pozna to. Jaz sem si sicer zelo prizadevala, pa moji dve naslednici na srečo na inštitutu Barbara Ivančič Kutin pa Saša Babič, ja, sta moji naslednici, kar je velika pridobitev v tem pogledu, tudi na fakulteti predavata, ampak vsaka na eni, ampak žal je danes še zmeraj na fakulteti nima take možnosti, ker nima pa svoje katedre. Jaz sem imela priložnost predavati v okviru drugih kateder, ne katedre za slovensko starejšo književnost in sem se zelo prizadevala, da bi slovstveno folkloristika dobila svojo katedro. Potem bi pa to bilo seveda enakovredno drugim. Doktorica Marija Stanovnik, ker smo v oddaji s poudarjeno duhovno-versko podstatjo, morava govoriti o fenomenu presežnega in Boga, ne? Prav ta ljudski element ustvarjalnosti je tisti, znotraj katerega je ta prisotnost Boga trajna, nenehna in povsod. Sploh si ne znamo predstavljati te ljudske ustvarjalnosti brez enega uvida v Božje v svetu, ne? Da, to je bil slovenski človek pretkan s tem fenomenom Božjega, ne? Prepojen, ja. No, jaz sem o tem nekako poglobila v to področje v knjigi Od setve do žetve. Najprej, ko sem začela delati, sem kmalu potem, ko sem prebolela meningitis, sem se nekako trudila, da bi iz tega napravila članek. Iz članka je nastala knjiga. Tako je, iz članka je nastala knjiga, ker je nekaj naenkrat sem imela pred seboj toliko gradiva, da nisem smela nehati in nastala je zelo lepa knjiga. Zelo lepimi ilustracijami, pač pa opremo iz naše umetnostne zgodovine pravzaprav, skratka, predvsem iz fresk, iz naših starejših cerkva, iz tako imenovanih največ iz podružnice, ne, ker je ta snov ostala najbolj zavarovana, prav zato, ker ni bilo denarja, da bi jo kot v navednicah popravljali, pa obnavljali in zato je res izredno lepo tudi opremljena knjiga, zelo lepa. Zapravo, nekdo, ki hoče kot strokovnjak delovati na področju slovstvene folkloristike, praktično ne more tega počenjati, če nima v svojem duhovnem habitusu ta okus Božjega, če ni verna, ne da? Ja, jaz sklepam, da najbrž težko oziroma nima tistih orodij za doživljanje, kakor kdo, ki je o tem že odmale. Ja, s tem tistih že odmale. Finih tepal duše, ne da? Ja, mislim, da najbrž res, ne. No, tako kot telovalec, ki ni izverziran v svojih... Ki ni gibčni, ja? Ja, tako ne more biti. Jaz ne bom nikoli dobro telovatka ali pa smučarka, naprimer, ker ne poznam tega. In ravno tako najbrž tudi kdo, ki ni v to... upeljan, mu tukaj manjka, lahko nekaj na povrhu reče ali napiše, manjka oziroma prikrajšanje pa za celo vrsto stvari, ki jih opazi kdo, ki to že od malega obvlada, bi se upala reči. Čeprav na polju javnega diskurza intelektualcem, raziskovalcem, profesorjem, učiteljem ni bilo enostavno javno pokazati svoje konkretno vernost, ne da? No, sej, da smo precizni, tukaj niti ni bilo potrebno, to se iz stvari same vidi, kakšna je snov in kako se jo je treba interpretirati. No, na inštitutu, kjer ste delali za slovensko narodopisje, so vsi kolegi vedeli, da je Marija Stanovnik verna katoličanka? Ne vem, ali so vedeli, ali ne, ampak... predvidevam, da se je to videlo, kakšna sem, a sem dobra ali nisem, to so sami presojali, jaz ne morem v njihovem imenu. Ampak kakšen privilegij je, da smo verni, da imamo Boga, ne, da smo kristjani. Smemo to reči? Ja, mislim, da smo obdarjeni, a ne se je, danes je itak nekako klauzula, da je vera podarjena, ne? In seveda jo moramo potem to dar gojiti, ga krepiti, ne ga prezirati, ne ga zapraviti, zelo hitro se lahko zapravi, tako kot vsaka druga sposobnost, ki jo ne gojimo, propade, oziroma znanje ali pač obdarjenost. Nekdo, ki obvlada, ki je nadarjen za glasbo, če vsak dan ne trenira, najbolj tudi potem njegovo znanje usiha. In tukaj pa
No, jaz si moram zase govoriti, jaz ne bi mogla živeti brez Božje navzočnosti. Kakšen privilegij pravzaprav je, ko povabimo Jezusa v svoje srce in je On naš najdražji gost? Kakšna milost je to, ne da? To je velika milost. To je o tem, jaz pravzaprav težko govorim, jaz to doživljam, težko pa to prodajam, predajala. In kako je bil slovenski človek skozi stoletja in tale literarna folkloristika pa to zelo dobro zazna, ne? Vse skozi vzdrževan, vse skozi zaščiten, prav s tem sentimentom krščanstva, da je imel Boga, da je imel vero v Boga in to ga držalo po konci. Morda smo kot narod tudi za to preživeli. Številni večji narodi, kot smo mi, so izginili na prepihu zgodovine, nam pa je ratalo stati in obstati, kot je rekel Trubar. Ja, do zdaj, da bi le še naprej, mene skrbi za naprej, za nazaj smo lahko hvaležni, moramo biti hvaležni za to in se strinjam z vašim stališčem, z vašo nekako navdušenjem nad tem, skrbi me pa za naprej, ker če ni tega pretoka, ne vem, marsikdo mi reče, ja, kaj vera, jaz sem veren, tako in tako, ampak če tega ne predaje naprej, kaj pa naslednji rod, mu pa to manjka. In zato je tako pomembna tudi struktura, tudi cerkev, če hočete, ne glede na to, da jo kritiziramo eni in drugi, tisti, ki smo noter, tisti, ki nismo, ampak Bog varil, da je ne bi bilo, ker samo preko te njene strukture, da moderno rečem, njene recimo cerkvenega leta je ena taka zelo močna pomoč, ki nam pomaga vzdrževati to konstitucijo vernosti. Če tega ni, potem to uplahne. Tukaj se zelo lepo vidi. Jaz bom to najbrž navarno, ker bom to povedala. Jaz sem si to zelo zapomnila z enim intervjujem v naših razgledih, ko je na visoko. Gospa na zelo visokem položaju, da imena ne bom povedala, kakšna naprednost je to, da, kako je to velik napredek, da se ljudje lahko ločujejo. In takrat je bilo to res tako videti. Danes, ko je tako veliko ločitev, ko se preveč hitro to dogaja, pa ugotavljamo, jaz vsaj mislim, da je tako, da je to velika škoda. In potem, hočem to povedati, to je bil samo primer, ker to potem postane kot splošna navada nekako in ta zahtevnost skupnega življenja, resnost tudi, nekako se izgubla in potem postaja ta družba vedno bolj laksna, vse je dovoljeno, no, zdaj se to prestopa že na področja, ki so skrajno nevarno. Meni je hudob, jaz en tak konkreten primer imam pred seboj, no, ko je bila pač znanka kolegica pri tem, da se razideta z možem, se potem se nasreča niste. Ampak ona je tako trpela, da sem jaz čutila ob tem njenem primeru, da so otroci v takem primeru lahko bolj sirote, kot če mu celo starš umre. Celo to sem, tako ti sem doživljala. Kako hudo je lahko za take otroke? In ta relativizacija človeške senzibilnosti, odsotnost sočutja, kot se zdaj le omenili, ta lahkotnost ločevanja, ja, potem, da aborto sam po sebi ni tako, nič takega, ja, o evtanaziji se govori, ja, kot o nečemu, kar pač lahko življenje vzamemo komorkoli, kadarkoli, ja, samo dogovoriti se moramo, da bo tole legalno. Življenje pa v osnovi nekaj milostno podarjenega in tako svetega, ne da? Mislim, življenje samo na sebi je vrednota. Zdaj pa postaja res, mene postaja strah. Pa ne za me končno, tudi glede na to, da nimam se na koga opreti, ampak nasplošno za ljudi, ne vem, kam bo to pripeljalo, res, ne vem. Ampak kristjani imamo upanje, a ne da? Ja, upanje imamo v koga? V Jezusa Kristusa. V Stari in Novi zavezi so tisti, ki se ukvarjajo s podobnimi statistikami našteli, da piše 365-krat dobesedno, ne bojte se. Ne bojte se 1. januarja, 30. maja, 15. oktobra in 31. decembra. Ne bojte se. A ni to krasen apel v življenje? Vsekakor. Napisali ste številna kapitalna dela z področja slovstvene folkloristike.
bom omenil samo štiri naslove vaših velikih del: Teoretični oris slovstvene folklore, Slovstvena folkloristika med jezikoslovjem in literarno vedo, Procesualnost slovstvene folklore, Interdisciplinarnost slovstvene folkloristike, potem ste izdali Folkloristične portrete 1 in 2 in tako naprej, ne? In se zdi, da ste prav zaradi tega, ker ste skozi ta koncept folkloristike vse skozi srečevali tole genezo Božjega v slovenskem človeku, da ste bili dodatno srečen človek zaradi tega. No, v teh knjigah ni veliko Božjega, konkretno namreč ni. Ne? To so pač strogo teoretična dela. Ampak vsekakor sem pa ob tej snovi seveda bila obdarjena s to kvaliteto življenja, ne? Ki je, brez katere si ne predstavljam svojega življenja. Ne morem presojati kako drugi. Ne? Verjamem in zaupam pa, da ga doživljajo, ne glede na to, ali ga tako imenujejo ali ne. Smem vprašati, veliko molite? Ja, upam, da. Molim tako s potom, zraven. Ne? Grem, če se le da vsak dan hmaši, to je zame nujno tako rekoče, ne? Če je le mogoče. Molim pa s potom, ja, kako... So znamenitega angleškega protestantskega pridigarja Smitha Wigglesworta, tam iz druge polovice 19. stoletja, vprašali, koliko na dan pa moli. Je rekel, vprašajte me, koliko je časa na dan, ko ne molim. Vse je Božje, skratka, smo v Božji navzočnosti. Ponovat rečem tako, no, vse je od tebe, naj bo tudi vse zate. Ne? To ste lepo povedali. Zlasti recimo tako impresivno delo je vaše delo Čebela na cvetu in v svetu. Kako Božje in sveto brli v svetu čebel, ne da? Ja, to me je od začetka prevzemalo. So me prevzemale te čebele, z njimi sem se srečala, čeprav sem jih bala pri čebelnjakih. Ampak sosed je bil čebelar in je glede na to, da sem, kako bi rekla, v srednji šoli se naučila tipkati, da je to izkoristil in me je povabil, da bi postala tajnica žirovske družine, še takrat čebelarske družine. In sem mu zato res hvaležna, ker sem potem prihajala med te robustne vaške čebelarje, ki so kaj vedeli o tem. Jaz sem seveda bolj s poetične strani to jemala. In potem, ko sem šla na slavistiko, pa še toliko bolj, ne, in sem polagamo to osnov nekako osvajala tudi z tega vidika. In sem se nekako skoraj zaljubila v Janšo po Petra Pavla Glavarja. In tako naprej. In sem zbirala to gradivo nekaj let in potem... Čebele so nekaj magičnega, ne ja, da? Ja, so. Predvsem je impresiven ta njihov red, redoljubnost, skrbno urejenost, ne v čebelnjaku. Max Frisch je leta 1973 še z dvema kolegoma dobil Nobelovo nagrado za fiziologijo in mislim, da medicino ali biologijo, ko je proučeval jezik čebel. Poleg človeka so to edina bitja na svetu, ki jih je stvarnik ustvaril, ki so razvila svoj sistem komunikacije in ga je človek uspel dešifrirati. Ja, sem zbrala, tudi to sem zvedela, ja, v smislu, kako se mi premikajo. No? Ja. V prostoru. Znameniti kanadski mikrobiolog dr. Tomislav Terzin, srbskih korenin, eden največjih strokovnjakov za metulje, prihaja iz ateistične družine, a ne? In ko je začel kot strokovnjak preučevati čebele, je napisal krasno knjigo v srbščini, ima naslov Evanđelje prirode in je na osnovi preučevanja čebel iz čistega ateista postal biblični kristjan, evangelijski kristjan. Hvala Bogu, to se pravi, vse narava nam govori o Božjem. Jaz se veselim tega in čudim, kako so naši predniki dajali posameznim rožicam taka krščanska imena. Prvič me je to nekako pretreslo, presunilo, ko sem slišala v gorni Savski dolini, da rečejo Čiklamom Jezusove kapljice. Se mi je zdjelo tako lepo. Potem sem na to postavila pozorna in danes jih imam že nekaj deset imen te vrste. A ni značilen in tako pretresljivo dramatičen zadnji vers 150. Davidovega psalma, pred dobrimi 3000 leti je tole nastajalo, ko pravi, vse, kar diha, naj hvali Gospoda. Ja, se strinjam. Tudi jaz bi to
podpisalo, skratka, ampak on je že zdavnaj to lepše povedal. Če ob koncu pogledamo samo še preostali del vašega izjemnega ustvarjalnega opusa, spoštovana gospa akademikinja doktorica Marija Stanonik, smo že omenili vaša kapitalna dela z področja slovstvene folkloristike, pa če pogledamo recimo samo vaš prvi doktorat z naslovom Žanrski sistem in kontekstualnost slovenskega partizanskega pesništva 41-45, to je bil vaš prvi doktorat, drugi doktorat pa je malo drugačen, ampak nekako duhovno naslonjen na tudi na prvega, po moje, beseda v slovenskem duhovnem in kulturnem prostoru. V vseh sistemih in vseh časih je ta potreba po ekspresivnosti Božjega v človeku zrasla, kot ogenj šla iz njega in zato je nastala ta izjemna, kreativna poezija življenja in duha. Kako ste to zmogli, ta preklop? Na eni strani ste kot verujoča katoličanka, verujoča kristjanka, na drugi strani pa ste se s partizani ukvarjali. Vse je življenje, ne? Veste kaj, jaz sem šla študirati zato, da bi spovezovala Slovence, zavestno. Slovence v doma, v zamejstvu in po svetu. In sem si srčno želela narediti, delati diplomo z tega področja. Ampak potem sem bila povabljena, nekako nagovorjena, da bi se lotila tega pesništva, pesnjenja, rajši rečem. In nisem upala odkloniti, ker je bil pač profesor. Na začetku moram priznati, sem... Pri rejkem akademiku pa Trnuju je to bilo, ne? Ja, tako, ja. In sem na začetku, sem rekla, no ja, 2-3 mesece bom to naredila, kot je treba, se potrudila, ampak potem pa pridem nazaj na mojo tisto temo prvotno. Še danes, 50 let se že ukvarjam s to, ne bom rekla problematiko, ampak tematiko, ker na koncu, prav kmalu sem začutila, da sem to dolžna početi. In potem ste vi napisali tudi knjigo o domobranskem pesništvu, o ustvarjalnosti med slovenskimi fanti, ki so bili nasilno mobilizirani v nemško vojsko. Skratka, nekak ste duhovno povezali vse teme, ki sicer na vzven politično razdvajajo, vi pa ste jih dali pod ulomkovo črto Božjega, svetega in slovenskega. Ja, namenoma sem to počela, ker res, tako kot pravilno ugotavljate, sem želela ob tej tragiki slovenskih Slovencev med seboj povezati. Predvsem pa ne delati razlike, vse, kar se mene tiče. In sem neskončno hvaležna, bom kar rekla res Bogu, da mi je bilo dano tudi to zadnjo temo speljati pod streho, čeprav jaz ne hotela v izhodišču, da bom enako zahtevna kot NOB pesništvo, to se pravi kot doktorat, ampak sem zdaj že toliko letih, da sem se zavedala, da mi to ni mogoče, leto so tukaj, ampak vendar pripravila sem pa antologijo in zdaj ima vsak priložnost to poiskati, se poglobiti v to in potem presojati na podlagi konkretnega gradiva. Ker prednost pesmi pa je, da ostanejo zamrzljeno tudi čustva, ne samo stališča, neka stališča, ki so takšne in drugačne, ampak čustva, razpoloženja. In če gre kdo prebirati eno ali drugo stran, ali tretjo ali četrto, ker so pač štiri v tem primeru, štirje pogledi pod fašizmom na eni strani, to je bilo najbolj zgodno, ne še pod Italijo, NOB pesništvo, potem slovenski vojaki pod nemški vojski in domobranci, če smo že pri tem. Tukaj je seveda domobranstvo v širšem pomenu besede ali pa partizanstvo tudi v širšem. Tukaj so vključeni tudi ljudje po taboriščih, po zaporih, aktivisti, tisti, ki se nikamor niso opredelili, pa so lahko pisali zelo dobre pesmi in imeli jasno stališče, predvsem pa doživljanje, počutenje, pa vsi. Zame je bilo izhodišče, vsi so Slovenci, vsi so trpeli. To je moje izhodišče. Antropološko. Hotela sem vso to problematiko dezideologizirati. To je moj cilj bil in moj namen. Kako se je posrečilo, ni moja stvar, da dajem oceno o svojem delu. Gospa akademikinja doktorica Marija Stanonik, iskrena hvala za tale pogovor, z željo, da bi vas imelo življenje še naprej tako zelo rado kot do zdaj in hvala za vse. Rečem tudi v imenu vseh nas, ki smo v tem vrtu med Lendavo in Portorožem, za vse te mostove, ki ste jih v svojem življenju, svojo izjemno ustvarjalnostjo vzpostavili v naših srcih in naših dušah. Hvala vam, hvala Bogu. Hvala.
sedmi dan.